Saša Zagorec je izredni profesor in predstojnik katedre za ustavno pravo na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani. Trenutno se največ ukvarja s pravom migracij in človekovimi pravicami, čeprav tudi ne zanemarja drugih standardnih tem ustavnega prava, kot so volitve in volilni sistemi ter ustavni položaj predsednika republike. Sodeluje v več evropskih in nacionalnih raziskovalnih projektih. Od decembra 2016 je ponovno član Državne volilne komisije. V prostem času se že vrsto let udejstvuje na Nogometni zvezi Slovenije. Še vedno pa ima zelo lepe spomine na gimnazijske čase v Murski Soboti. Pomurski akademik dr. Saša Zagorc je eden od naših vrhunskih ustavnih pravnikov. In na ten način višno nekako nadaljuje za štafeto dostih pomurskih pravnikov, profesorov, ker so svoje raziskovalno področje in svoje delovanje usmerili na področje ustave. Od ustavnih sodnikov, torej sodnice, pa po drugi strani seveda tudi do tistih, ki so ustanavljali to katedro na Mariborski univerzi, katedro za ustavno pravo. No in fest fajn je, kdo imamo v Pomurski akademiji takšnega strokovnjaka, ker seveda tudi nadaljuje eno fejst bogato tradicijo. Še lepše je pa, kada nam pa gnes pokazal na konkretnem primeru, kako so lejko ene stvari na prvi pogled enostavne, pa te, da jih malo z pravnega stališča pogledamo, vseeno komplicirane. Ali pa, če malo noče povemo, treba videti različne poglede na eno vprašanje. No in pomurski akademnik dr. Saša Zagorc da nam predstavil, kaj to pomeni, ko imamo regulirane cene benzina oziroma naftnih derivatov in kaj zdaj to pomeni, ko se je zadeljno ta stvar recimo na avtocesta izprostila, pa ne mogoče telko z gospodarskega, ekonomskega stališča, nego kaj to pomeni z pravnega stališča in zakaj so se recimo te cene še tako dolgo ohranile na način, kako so se, zakaj se ne so že prelej spremenile in kot to seveda lejko tudi za self potegne. Kako sem pravil? Na prvi pogled eno dokaj enostavno vprašanje, da se pa v njega poglobi en takši pravni strokovnjak, kak je Pomurski akademik dr. Saša Zagorc, te pa seveda vidimo, kaj je stvar lejko tudi dosta bolj globoka. Zato vabim, kaj se to predavanje v kjer poglednemo. Prispevek se nanaša na ustavno vprašanje kontrole cen naftnih derivatov. Slovenija je ena od tistih držav, ki je uveljavila sistem kontrole cen pogonskih goriv na vkljub načeli naklonjenosti svobodni gospodarski pobudi. Tudi v državah, kjer spremembe cen niso povezane s konkurenčnostjo, širša javnost in s tem politikam nasplošno zavračata spremenljivost cen pogonskih goriv, kar je v nasprotju splošno politiko regulatorjev konkurence, da avtoritativno vmešavanje v postopke določanja cen v večini primerov ni potrebno. Zagorc ugotavlja, da je šele dokaj korenita in postopna liberalizacija kontrole cen naftnih derivatov v letu 2016 odpravila nekaj sistemskih težav z omenjeno kontrolo, zlasti glede neupoštevanja načela sorazmernosti in načela zakonitosti. Pri tem pa izpostavlja, da je zadnji ukrep iz leta 2016, ki razmejuje določanje cen naftnih derivatov na avtocestah in drugod, odpira vprašanje, ali ponudnika storitev zgolj izven avtocest niso neupravičeno diskriminirani v primerjavi z drugimi. Kako se zaenkrat določa regulirana cena naftnih derivatov, ki se prodajajo izven avtocest in hitrih cest? Poenostavljeno, osnova za določitev prodajne cene pred davki v 14-dnevnem obdobju je dvotedensko povprečje objavljenih dnevnih podatkov borznih cen posameznih derivatov na kotaciji CIF Mediteran, preračunanih iz dolarjev v domačo valuto po povprečnem srednjem tečaju Banke Slovenija, veljavnem na dan objave cen. Tako izračunanim cenam se prištejejo še marže trgovcev, ki so fiksne, prispevek za obvezne rezerve, trošarine in DDV.
Z razlikovanjem kontrole cen na avtocestah s cenami drugod se odpira vprašanje, ali so tisti distributerji, ki nimajo bencinskih črpalk ob avtocestah, neupravičeno diskriminirani s tem, da jim ceno produkta določa vlada in ne sami prosto na trgu. Pravno spornih je bila večina uredb od samega začetka veljavnosti uredb o oblikovanju cen naftnih derivatov, saj dejansko niso bile obrazložene in niso upoštevale ustavnega načela sorazmernosti. Nikoli pa ni prišlo do presoje ustavnosti teh uredb pred ustavnim sodiščem. Vesel sem, da sem tretji na vrsti ravno, kajte obe moji predhodnici sta odlično zastavili uvod v moje predavanje. Začenši že z spoštovano ustavno sodnico, je ravno podarila, kako je težko balansirati nekatere ustavne interese. In je pokazala načine, kako to seveda tudi ustavno sodišče dela. Del mojega predavanja bo tudi o tem. Kot drugo pa se zahvaljujem se tudi gospe Gabi, ker je seveda podarila, kako je v napetih okoljih, v tudi družini in verjetno tudi drugod, potrebno imeti veliko mero občutljivosti in se ne obnašati kot slon v trgovini s porcelanom. No, zdaj pa imamo že tukaj moje predavanje. Zdaj ste sam še ga, da ga... sem vam dal? Ok, super. No, čem moje predavanje bo zdaj o aktualni temi, ne? To ste zaznali, če še ne, boste zaznali, ko ste enkrat šli na avtocesti tankat. Ne? Zdaj, moj prvi nasvet, koristen s tem bi lahko tudi skoraj neha, ne? Ne več tankat na avtocestah, ker veste, da ceni lahko sicer grejo navzdol in navzgor, ampak na avtocestah, bodme realni, bodo šle samo navzgor. Ne? Ja, torej, kar mene seveda danes zanima, so ustavno pravna vprašanja. Torej, o čem gotovo ne bo govora, je, da o formulah, kako se sploh določa cena, tudi o ekonomskih vidikih liberalizacije cen naftnih derivatov ne bom govoril. Morate lahko skozi debat, ampak nočem mojega sedanjega predavanja, ker se pač na toliko na to ne spoznam, ne bom obremenjeval s tem, torej govoril bom o ustavnopravnih vidikih. Potem seveda tudi ne bom govoril, kako ljudje to dojemajo. Gotovo pa vemo, da je po študijah tujini in doma seveda jasno, da imajo ljudje najraje fiksno ceno, vedo kakšna je in so nekako na to navajeni in da jim je v osnovi dana možnost, da kamorkoli gredo, pa vedo kakšna bo cena naprej. Torej predvidljivost, kar je tudi neka vrednota. Po drugi strani pa lahko izhajamo z malce neoliberalnega pogleda ali pa liberalnega pogleda na podjetništvo, da načeloma si naj cene določijo na trgu svobodno in da naj ima država omejen profil poseganja v to tržno delovanje. To je ta znana formula, ki jo najdete v uredbi, ne, ki je komplicirana določena za cene, ki še vedno veljajo izven avtocest in hitrih cest. Po tej formuli se to računa, se lahko gledate, so potem parametri nastavljeni, za kaj gre. Torej, mene danes zanima zelo enostavno vprašanje. V kolikšni meri pravo sploh lahko ponudi nek racionalen odgovor glede liberalizacije oblikovanja cen naftnih derivatov? Namreč vemo, kot sem že prej nakazal, da na končno ceno seveda vplivajo interesi vrste deležnikov in med njimi tudi v kolikšni meri so ti interesi omejeni s pravom. Kako se zdaj tega seveda lotiti? In tukaj sledim temu, kar je že ustavna sodnica povedala. Ne? Poglejmo najprej mednarodni okvir. Izhajamo iz tega, da imamo že v Evropski konvenciji o varstvu človekovih pravic posebej opredeljeno ustavno pravico do mirnega uživanja lastnine, in ki vsebuje tudi podjetniško aktivnost, ampak protokol 1 EKČP pravi, da pa vendarle tukaj obstaja nek koncept fair balance. Torej, da ta ustavna pravica in mednarodna pravica ni absolutna. Tudi ustavno sodišče, kasneje bomo videli, izredno pravi, popolnoma liberalističen pogled na podjetništvo ni skladen z ustavnimi temelji Republike Slovenije in tudi EKČP v osnovi iz tega izhaja. Torej, treba je tehtati različne interese in med njimi najti seveda fair balance, torej neko pravično razmerje. Če pogledamo na kratko samo, ker to ni pristojnost Evropske unije, vendarle se zavedajmo, da je v osnovi določenje cen naftnih derivatov stvar držav članic, pri čemer seveda edino, kar je Evropska unija zahteva, ne ogrožati
pravnega reda Evropske unije, da se praktično izvršuje. Da, torej, znani države ne smemo poseči v interese Evropske unije. Na ustavni ravni, podobno smo rekli, svobodna gospodarska pobuda ni absolutna pravica, že v ustavi piše, da je omejena z javno koristijo in tukaj se vidi že ta možnost tega tehtanja. In ustavno sodišče, kot je že bilo prej povedano, zatrjuje, da ima do zakonodajalec široko polje proste presoje za vzpostavitev ekonomske politike. Torej, kako bo ekonomsko politiko peljal, bo se ustavno sodišče zelo majhni meri posegalo. Torej, ali bo fiksna cena ali bo določena minimalna cena, odločitev o tem ustavno sodišče bo popustilo zakonodajalcu, kar bo ustavno sodišče reklo je predvsem, da ne sme biti ukrep arbitraren in da mora biti vsaj malce obrazložen. To je pomembno, za kasneje bomo videli, koliko seveda potem zakonodajalec to res v resnici uredi. Torej, vsebina in meje javne koristi so razvidne iz zakonske ureditve posameznega področja, to je še en izhodiščni pogled. Torej, ampak zdaj pa se lotimo kot pravniki, pogosto delujemo v okviru nekih domnev, ki nam pomagajo se opredeliti zlasti takrat, ko dejanske stanje ne moremo v polni meri ugotoviti. Torej, vreme bo predvsem na vladi, da upraviči kontrolo cen. Namreč imamo na zakonski ravni sicer določeno zakon o kontroli cen, in ki omogoča, da vlada sama na podlagi svoje ekonomske politike dojemanja na trgu, situacije, ki jo preveri, lahko seveda omeji posameznike pri pomembnem vidiku njihovega gospodarskega delovanja, da si sami določijo ceno. Zdaj veste, ceno bureka na tržnici tukaj pa v Ljubljani bodo določali producenti sami. Tukaj pa pravimo, da naftni distributerji te pravice nimajo, kajti določena je cena z ukrepom vlade. Torej dvoje mora dokazati vlada vedno. Torej, da ima nek razlog za to, da to uvaja. Tukaj smo rekli, da bo sicer ustavno sodišče zelo zadržano. Če bo vlada karkoli nekaj racionalnega povedala, bo ustavno sodišče reklo, vredu je. In bolj pomembno je seveda, ali bo upošteval te sorazmernosti. Da so ti podzakonski ukrepi primerni, nujni in sorazmerni z zasledovanimi cilji. Kar je pa zanimivo, do zdaj smo nekako nakazali, da pravzaprav ima vlada zelo široko polje tega svojega urejanja. Evropsko sodišče za človekove pravice, ustavno sodišče, tudi pravo Evropske unije, pušča vladi široko polje presoje. Kar je zanimivo v našem konkretnem primeru je, da je zakonodajalec, državni zbor je vladi, od vlade zahteval, da pa mora pri svojih ukrepih upoštevati strožji standard kot zgolj test ne arbitrarnosti, ampak strogi test sorazmernosti. Kar je tu zlasti pomembna ta druga točka, da mora vlada vselej bi morala izkazovati nujnost tega ukrepa. Torej, da ni nobene druge, milejše variante za dosego tega cilja, ki ga zasleduje. In predvsem tudi sorazmerno z ožjem pomenu besede, da ukrep ni prekomeren, da ne posega v še kakšne druge interese in s tem škoduje drugim deležnikom pri izvajanju tega ukrepa. Kar je pomembno tukaj, da namreč, ker bi moral videti v detajle, samo povemo, da naša vlada že vrsto let, 20 let ukrepe zgolj podaljšuje. In po mojem mnenju, to pa je moje gledanje osebno, ki tega stališča še ustavno sodišče ni nikoli v praksi izpostavilo, kako je pri teh ponavljajočih se ukrepih, ki se zgolj podaljšujejo, ali se mora biti te sorazmernosti ne postrožuje s potekom časa. Moje mnenje je, da treba seveda s tekom časa, če posegate v neko človekove pravice, s časom tudi še dodatno postrožiti test. Zakaj? Zakaj to razlagam? Kajti, če imamo mi poseg v ustavno pravico in se non-stop podaljšuje, dejansko izgleda, kot je ukrep trajen, smo mi s tem dejansko izničili osnovno pravico. Torej, izjema je postala pravilo in pravilo je postala izjema. Ja, dobro, to je en detalj, to je preskočil. Zdaj pa gremo na malo bolj konkretno pogled. Zdaj sem nastavil metodološko, kako se pristopamo te zadeve. Zdaj pa pogledamo, kako je slovenski zakonodajalec in vlada kot izvršilni organ dejansko peljalo zadevo v zadnjih 15 letih, recimo.
Torej, ustavno sodišče je reklo, odločitev najvišje cene je ene najstrožjih ukrepov in posledično terja vsakokratno iskanje milejšega ukrepa. Zdaj pa poglejmo v praksi. Tukaj je zgolj sumarno našteto. Slovenska vlada, če pogledate predloge, uredbe in potem tudi samo uredbo, nikoli ni, niti enkrat pojasnila, zakaj določa kontrolo cen. Niti enkrat. Potem je z vidika načela sorazmernosti pred milejšim ukrepom rekli, da bo poskušali vsaj razmisliti, kakšne so različne variante. Ne? Ali lahko naredimo neko selekcijo glede samih produktov. Vse veste, da imamo več naftnih derivatov in tudi tega nikoli ni naredila. Ne? Potem ni se vprašala, ravno z vidika milejšega ukrepa, ali obstaja nek zamenljivost, torej nekakšne druge načine uspela določiti isti cilj doseči, torej neke kontrole in dobrobiti za potrošnike. Potem, glede na to, da je prišlo do posega predvsem v interese deležnikov, ki so naftni distributeri, je se treba vprašati, kakšne odmeno pa se v njim ponuja, kaj pa imajo vsaj neko drobtinice, ki se da naftnim distributerjem, zaradi tega, ker so omejeni v določenju cene. Tudi tega vidika ni bilo. In seveda tudi določenih procesnih varovalk za trgovce, kajti zelo majhni meri so bili pripuščeni k vsaj pogovorom o liberalizaciji cen naftnih derivatov. V redu. Zdaj, lansko leto se pa začne neka počasna sprememba te zgodbe. Kot prvo se spreminjati se začne rok trajanja same uredbe, ki se podaljšuje, najprej je bilo doskrat za eno leto, potem na 6 mesecev, potem že konec leta najprej 4 mesece, potem pa z februarska 2016 že za 2 meseca. Kar je z vidika samih naftnih distributerjev in gre bolj v prid. Zato, ker marža se, cena se določa na 2 tedna, oni so pa na 2 meseca bili vezani upoštevati celotno uredbo. Nekoč pa celo na 1 leto, tako da to jim gre malce vprit. Ampak to je zelo minoren, ko je prednost za naftne distributerje. Torej, v predlogu uredbe iz leta 2016 pa prvič prije, kar bi mogla vlada delati seveda zadnjih 15 let, to je, da bi pojasnila svoje stališča in bi tudi povedala, zakaj gre v kontrolo cen oziroma zakaj bi bolj liberalizirala cene. In predvsem se mi je pomembno drugo, da je v predlogu uredbe prvič omenila neko selektivnost, začelo se nakazovati, da določeni produkti bodo liberalizirani, določeni ne. Vendar le, tako je tale, zakaj pa to ne prime? Zdaj pa je. Ampak ta uredba končno odpodela, vsa rezore se ponovi, to je bilo malce presenečenje, ker se je že napadovala liberalizacija, in vlada pojasni v sporočilu v medijskem, ni popolne liberalizacije, pomembna je stabilnost javnofinančnih prihodkov, to so končno podali kot prvič kot neki cilj, ampak so rekli, da bodo iskali alternativne ukrepe. Torej, začenja se bolj natančno dojemanje ustavnega okvira, kajti do zdaj je vlada vedno delovala bolj po neki inerciji, po mojem mnenju. Uredba iz leta 2016, torej zdaj, koliko je tega, 5 mesecev nazaj, pride prvič do prve uveljavitve nekega načela sorazmernosti na konkretni ravni, pride do liberalizacije cen za neosvinčene bencine višjih oktanskih vrednosti, to je 98 oktanski bencin in ekstra lahko kurilno olje. Ampak to je vlada rekla, to je nezamenljiv javni finančni odhodek oziroma prihodek za makroekonomsko stabilno delovanje irelevantno, pustili so pa torej popolnoma kontrolirane cene 95 oktanskega bencina in dizelskega goriva. Naročili se potem analize v javnih finančnih učinkih, postopne liberalizacije cen, zlasti na bencinskih servisih, na avtocestah in hitrih cestah. Torej, zdaj pa pridemo do tega, kar se je zgodilo v novembru, nekaj dni nazaj, tako da sem v nek način zelo dobro začutil, kaj bo aktualno, včasih se mi to zelo posreči, včasih pa malce manj. Torej, pride do, po določenih, očitno tudi znotraj vlade obstajajo veliki, različni, konceptualni pogledi na to vprašanje, pride do prevlade, tudi z veliko mero lobistov in prepričevanja vlade, pride do sprostitve, saj na
določenem segmentu trga, to je na avtocestah in hitrih cestah, to, kar danes poznamo. Moje vprašanje tukaj je, pol minute, če bom izkoristil, ali je to zdaj delna rešitev ali je to nov problem? Namreč, kaj pa zdaj, ko bo se pojavil nekdo, ki ima bencinsko postajo samo izven avtocest in trgov, in bi rekel, čakaj zdaj, zakaj nam tam oni lahko cene postavljajo po svoje, jaz, ki sem tukaj, tudi hočem ustavno pravico uveljavljati, bom rekel, zdaj bi pa tudi jaz imel seveda sproščene cene za določene marže, tako da to bo verjetno spet vprašanje, ali je vlada se do tega opredelila, ali ima nek argument za to, ali je iskala milejše rešitve, ali je tudi to pojasnila. Rezultat, če samo odgovorim na to, kar se je, sem si postavil v začetku, po mojem mnenju pravo, dokler ne pride spor pred sodišča, zgolj protokolira kontrolirane cene, dejansko pa jih oblikujejo vrednostni, politični in ekonomski interesi deležnikov. Gorna točka je pa to, da vlada do sedaj zelo slabo delovala, vsaj iz velika sistemskega ravnanja. Najlepša hvala. V začetku leta 2017 je bil v zakonodajni proceduri predlog zakona, s katerim bi se ponovno in v celoti uvedla kontrola cen naftnih derivatov. Predlog zakona ni bil sprejet. Trenutno so v Sloveniji poleg cen določenih naftnih derivatov regulirane le še cene edinih učbenikov za posamezni predmet oziroma strokovni modul v nekem razredu, letniku ali programu.